Ob zasuku drugega desetletja se na obletnici mature pojavijo... Dragi, mi dva sva laktozno intolerantna. Glej, šance tam, skuta pa tam. A račun je bil visok? Ne, bil je pa dolg. Kaj pa ti, ribica? A si ti kaj samska? Kaj za ekipca? Kam gremo naprej? In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki iz Lidla zadovolji vse goste. Lidl, preprosto več za vas.